Gospod Erika Kavaš, dejstvo je, da v zadnjem obdobju s krvjo ni tako, kot je bilo, bi rekel, v starih časih, ko je bilo krvi res dovolj. Veliko je treba akcij, da se ljudje vendar ozavestijo in taka, ena taka je tudi tukaj. Torej, kakšne so ti podatki, kakšne so razmere na tem področju? Dovolite mi, da v začetku povem, da je krvodajstvo del zdravstvenega sistema. Ta krvodajstvo v Sloveniji temelji na prostovoljnosti, anonimnosti in brezplačnosti. V sistemu zgodovine se je ta sistem seveda spremenjal. Delali smo, živeli smo v Jugoslaviji, delali smo v socializmu, potem se je Slovenija osamosvojila. V samostojni Sloveniji so pač določeni premiki v družbi in je krvodajstvo sociološki pojav in vse to vpliva na odziv krvodajcev. Zato moramo mi z glavnim organizatorjem krvodajskih akcij, ker Rdeči križ Slovenije, se približati krvodajalcem in moramo dosegati cilje, ki jih prihodnost verjetno od nas zahteva. Kaj to pomeni? V slovenski bazi krvodajalcev nam število krvodajalcev upada. Torej, kot sem rekla, na to je vplivalo veliko dejavnikov. Zdaj pa, kako se bomo znašli, kako bomo sodelovali, je vse to odvisno od vseh nas. Torej, spodbujanje krvodajstva je naša skupna naloga. Mi želimo širiti bazo teh krvodajcev, predlagamo in osebno tudi mislim, da je najboljše, da vsak krvodajalec daruje kri tam, kjer bo predvsem tudi zdravljen. Torej, mi ne vidimo, ne ločimo krvodajce po sociali, po politični prepričanosti in tako naprej. Mi vidimo slovenskega krvodajca in zdravimo bolnike v slovenskih bolnišnicah. V tej priliki bi se pa izrecno zahvalila imenu NK kluba Mura, ki nam pomaga, da bomo tudi v Prekmurju premikali ta sistem v bodoče, da bo odziv krvodajcev še večji in da bo tudi čez 5-10 let dovolj krvi v Sloveniji. Hvala lepa. Kako je, gospod Erika, ta hip s krvjo, na primer v vašem stanovi, je dovolj krvi ali drugi? Ja. Seznanjam vas, verjetno že znate, da v Sloveniji transfuzijska služba, torej obstajajo trije centri. V severovzhodni Sloveniji Center za transfuzijsko medicino UKC Maribor skrbi za nemoteno zdravljenje bolnikov v Soboški bolnišnici, Ptujski bolnišnici in v UKC Mariboru. V tem trenutku so še zaloge krvi primerne, ampak kaj to pomeni? Mi moramo iz tedna v teden neprestano zbrati približno toliko krvi, koliko tudi povprečna poraba. Včasih so pa tudi viški uporabe in takrat je potrebno dodatno krvodajce klicati. Torej, dobrih 400 odzemov, 420, 430 enot krvi moramo zbrati iz tedna v teden, da bomo lahko poskrbeli za nemoteno zdravljenje bolnikov po teh treh bolnišnicah. S takim akcijami se bo to lažje zgodilo, če jih ne več. Ja, ta akcija ni samo torej, skrb za tedensko porabo krvi, ta akcija je promocijska krvodajska akcija. Želimo si, da bi bilo teh promocijskih akcij na leto mogoče malo več, da nas javnost bolj vidi, da nas bolj tudi šir vidi in nas sliši, ker brez krvi žal ne moremo zdraviti naših bolnikov, ki so pač utrpeli poškodbe ali se zdravijo zaradi drugih bolezni v bolnišnicah. Delate v Mariboru, za koga pa navijate? Veste kaj, zelo dobro vprašanje. Jaz po srcu ne ločim ljudi po pripadnosti. Edino lepo, kar je, da lahko povezujem ljudi in mogoče me tudi to torej drži. Navijam za vse športnike, saj jih občudujem, saj imajo izjemno velike telesne sposobnosti. Jaz sem že 10 let delala tudi na krvodajski akciji NK Mura.